ćemo danas na lična. Kad tu ona vlada. Eno uočke, že? Kao gleda proč, ne? To so to finte, ne? Zdaj sem si že v 15. zamenjala outfit. Hvala, odlično bo. Super bo. Danes ne iščemo nobene hale, ma iščemo knjižnico. Vas nisem niti še pozdravila. Čau. V glavnem, zdaj moram poklicati tu puncu. Ker poletje je pred vratami in jaz pripravljam nekaj. Ma zato, za tu stvar, ki pripravljam, rabim tu puncu. Moment. Hi. Živjo. Hi. Ti, veš kaj, jaz sem že to parkirala od zadi tam. Pa je to, kaj je nek parkirnik, kaj imate vi vajdušni. To je zdaj Hubel. Reka Hubel. Ajdovska reka. Ma je, da tle bi mohla biti prav, zdaj čakam, da me pride iskat. Kaj sem zdaj pritisnila? Smo jo dobili, to je Teja. Živjo. Čau, pozdravi, pozdravi. Teja me bo danes naličila, ker tu ona vlada in ona je bila tudi članica Soskina Hajziva, tako smo se spoznali v bistvu. Ali smo se že prej? Že prej smo se. Že nek smo se prej, ja. Okay. Ne bi pa pila vodo, hvala. Boš pila kafijeta? Ne, ne bom, ker sem pila že dva danes in pole že vidim, da bom krepala, če spijem še en haka. Me ful dehidrira. Zdaj me je mohla prav podložiti, ker sem premičkina. Nisem šema, že boljši sem, le. Ti, že zdaj malo bolj, ko prej sem lahko, da bi prišla ven na venski. Zdaj pa ne nadi. Eno očke, že? Že videt. Bolj sem lepa. Možda polje na balkon, da bo lepša luč. Reka prej, da iščemo knjižnicu, ne? Ma, zato, mi smo iskali knjižnicu, katero smo se dobile. Se ne ličimo v knjižnici, se to vam zabija kuhja, je videti. Se te trepalnice lahko uporabiš, veš? Ja, super. Se mi jih upucaš, kar zunam si pucaš nekaj. A, ja, ja. Mislim, če imaš kakšno uno, veš? Ja, tu vodico, ja. Ja, in samo upucaš tole podvori in imaš še zunam. Super. Teja, kako, kje te lahko poiščemo? Na Facebooku Teja Bratina Makeup in na Instagramu tudi Teja Bratina Makeup. Evo. Bom še napisala to, tako? Bom napisala. Pejte jih slediti, ker ful lepe make-upe dela in delavnice tudi ličenja, tako da res te lahko pogledati. In pritisnite like. In naročite se. Mislim, ne naročite se. Lajkajte Facebook page. Tam se ni treba naročavati. Ko klepetamo, smo rabili malo več sajta. V glavnem hvala, Teja. Prosim, še kdaj. Itak da. Bomo naredili še kakšen skupni projekt. Smo se že vse zmenili med tem, ko smo ličile se. V glavnem, zdaj gremo mi, gremo dalje. Teju pustimo to. Jo, spravno. Ja. Gremo dalje, ker če ne bomo zamudili. Mislim, da smo že skoraj v kritičnih minutah, da zamudimo. Zdaj, so mi dali kamero, da malo posnemem behind the scene fotografiranja. Je prišla, je mohla prišla ona zdravo, ne? Če ne, nič isto. Še jaz bom predstavljala. Kao, gleda proč, ne? To so to finte, ne? Zdaj so na sredi photoshootinga prišli pozdraviti še to gledavke. Kako pa z njim je? Nina. Sara. Lara. Tako da so mene pohumka, lepo, veste, da ste prišli. Kaj kakšne samo pole napišejo, sem te videla, ma ne pridejo. Tako da, če me vidi, ste pridite. Zdaj sem si že v 15. zamenjala outfit. Tako da, zdaj imam tu konotjero. Plavo Asics. Čevlje. In zdaj gremo v akcijo. Jasmino, že poznaste. Že od prej, prejšnjih snemanj, slikanj. Lejte jih to upokojenke. Upokojenke, boje so šle že. Prav ene so, to. A ne vem, zakaj jih ne vržem proč, ne. Pa lejte te. Žluknjo in še zmerom jih nosim.
obupla sem, mislim, obupla sem. Potem imam te, ker te so skoraj, mislim, te so še uporabne. In potem so itak te, ta nove, ker so ful mohke. Mislim, res so ful mohke, res so mi všeč. Upam, da razumete, da ta to kup pomeni, da so mi res všeč, da se razmišljavam. Hvala otroci, ker ste danes bili z nami. Bodite pridni in poskrbite, da bodo vaše rožice lepo cvetele. Vadimo nov tekst za našo novo predstavo o cvetlicah in rožicah in čebelicah. In jaz sem cvetlica in moram tako govoriti, ker sem ljubka, prijetna in cvetoča. In jaz pa sem čebelica in delam bzz, bzz, bzz. Jutra imamo prvič in se trudimo. Ja, prvič je vedno izziv, ker ne veš, kako bojo otroci sprejeli to. Ampak treba je prebiti led. Aj gaš, kaj tako annoying zvenim, ne? Ne, dobro bo. Hvala, odlično bo. Super bo. Bzz, bzz, bzz. Počasi in potiho. Lahko noč. Da, lahko noč. To si jaz in Eva Sakička gremo na odr za te naše otroške predstave, rečemo počasi in potiho, ker če ne ful hitimo in moram jaz bolj potiho govoriti. Zdaj Eva ima ta ful doro animacije, zabave in otroške predstave in zdaj imamo tu pač novo predstavo, tako da smo vadle. Hvala vam za danes, ker ste bili z mano. Bil je en uspešen, produktiven dan. Hvala Teji za ta prekrasen make-up, ki je že malo pa vdolma, še zmeren drži. Hvala Jasmini iz JRP Studio za fotke. Kaj sem danes delala? Pripravljala sem material za moj predpoletni spomladanski program video posnetkov, tako da nekaj pripravljam. Hmali vam bom povedala vse informacije, samo morate še malo počakati, da se jaz še ustalim in da jaz se tu naredim, kar moram narediti. Tako da hmali bo najava. Brez skrbi, vi pa do takrat me spremljajte, pritisnite en velik like in naročite se na ta kanal, da boste vsem obveščeni. Ja? Tako da tisti, ki rabiste malo pogona pred poletjem, malo da se prevetrimo in damo nove energije in malo zbudimo naše telo, bodite na tekočem z mano, sledite mi. Hvala vam in želim vam lep dan, lep večer, karkoli že zdaj delaste, lepo se imejte. Hvala. Čau, čau. Pritisnite en velik like, se veste, ki ga dobiste, to od spodaj nekje. In ti si ta velik like.